Na festivalu Ritem srca se je prvič predstavil leta 2019 s pesmijo Moj Jeruzalem, leta 2022 s pesmijo Hiša, zdaj pa se vrača. Matej Šoklič, lep pozdrav. Lep pozdrav. Kaj te vleče na Ritem srca? Vleče me glasba. Vleče me v bistvu bend, ki je zelo dober. Vleče me tudi to, da lahko predstavim svojo pesem s krščansko vsebino. Vleče me publika. Se veselim, ponovati je zelo dobro obiskan festival, tako da je taka lepa priložnost predstaviti svojo glasbo. Si profesor športne vzgoje. Katera športna kakovost oziroma lastnost pride prav pri glasbi in katera glasbena v športu? Jaz bi rekel, da je glasba, če se hočeš z njo ukvarjati, moraš biti ja potrpežljiv, bi rekel ustrajnost. Glasba je tek na dolge proge. Ker treba zato, da nekaj pokažeš, da se nekaj vidi javno, pa da je dobro, je odzad kar nekaj vaje, ker nekaj let muziciranja. Jaz sem delal prej pač kitaro v osnovni glasbeni šoli, pa potem tudi solo petje kasnej. Pa seveda aktivno igram, a ne, tudi v ansamblu Aufbix. In vse to pomaga potem, ko začneš tudi sam ustvarjati. Pa mogoče, ja, lahko tudi to rečem, da mi ta festival mi pomaga, pri tem od me spodbudi, da si rečem, zdaj sem si kar rekel, se bom poskusil zdaj, ker vsako leto eno skladbo napisati, pa če uspe, uspe, če pa ne, pa nič hudega. Ampak pišemo in ustvarjamo in se učimo. Ja. Doslej je uspelo, ne? Ja, ampak tako, kot sem rekel, ustrajnost. Je potem v športu tudi kaj glasbeno, poetičnega? Je, ne? Ja, seveda. Ja. Tvoja nova pesem se dotika neke manj običajne tematike. Spoved je naslov. Ja, začel se je v bistvu z verzom, peli me tja, kamor nočem. In sem se malo okrog tega, najprej sem je zdel smešen. Pa sem pa začel malo razmišljati, kaj se dogaja. Dinamika, priprava na spoved, kaj to sploh je zame spoved, kako si jo jaz predstavljam, kako jo jaz vidim. Ja, in okrog tega, peli me tja, kamor nočem, sem se začel vrteti, tako da se potem v skladbi odvije še v eno drugo smer na koncu, ampak ne izdam vsega še. So pa notri verzi, kot otrok lahko zajočem, ko gre dolg od mene proč. Ne? Kako sam doživljaš spoved? Ja, jaz doživljam spoved kot, pač jemljam jo zelo resno in se mi zdi to, doživljam kot res srečanje z Bogom, ki je ljubezen. Ljubezen, ki odpušča. In če si dovoliš, da se te to dotakne, lahko tudi zajočeš. Lepo, Matej Šoklič, hvala lepa ti za tale kratek klepet in veseljem užitki na Ritmu srca. Hvala.